Koliko naj znaša minimalna plača in kdo naj jo določi? Z mano sta magister Boštjan Vasle, direktor urada za makroekonomske analize in razvoj, in dr. Bogomir Kovač, ekonomska fakulteta v Ljubljani. Zdaj, ministrice Kopačeva pravi, da bo vlada minimalno plačo rahlo dvignila, sindikati pravijo, da premalo, da delodajalci pa da preveč, oziroma da je sploh ne bi smeli dvigniti. Kaj pravi UMAR? No, v trenutnih gospodarskih razmerah, ko je za nami, ko so za nami 3 leta gospodarske rasti, ko tudi napovedi kaže, da se bo gospodarska rast v letošnjem letu pospešila in potem nadaljevala tudi v naslednjih letih, ko so delodajalci dejansko v preteklih letih že povišali plače in ko pričakujemo, da se bodo povprečne plače povišale tudi v letošnjem letu, potem je po našem mnenju primerno, da se tem razmeram prilagodi tudi minimalna plača. Okay. Zdaj, minister za gospodarstvo Počivalšek pravi, da minimalna plača ne sme biti instrument socialne politike, citiram, da mar ni minimalna plača prav to, socialni korektiv. Nedvomno. Ne. To je osnovna definicija, osnovna opredelitev. Mi imamo celo vrsto teh tako imenovanih spodnjih ravni plačno in ena izmed tistih, ki jo dejansko operativno drži v rokah tako vlada, kot na drugi strani seveda tudi socialni partneri, je ravno minimalna plača, ki mora zagotoviti, ukoliko se seveda približuje tako imenovanemu socialnemu minimumu, vendar je tisti socialni minimalni korektiv, ki mora biti spoštovan. Zagotavljati mora, da so dostojno življenje. Absolutno, absolutno. Ampak tudi to je tisto, kar morajo minimalne plače, ne samo pri nas, ampak tudi drugod po Evropi, se v polovici držav, namreč mi imamo 22 držav, ki so noter, 28 jih je posredno, celo tisti 6, vsi imajo pravzaprav to in približno polovica je nad 1000, polovica pod 1000. Tiste države, ki so pod 1000, zlasti tiste pod 500, imajo pravzaprav tukaj največ problemov. No, Slovenija je nekako v tem drugem spodnjem razredu, in kljub temu je tukaj manevrski prostor, tukaj se strinjam ne samo zaradi zaostanka pred tem, ampak tudi zaradi tega, kar pravzaprav rast prinaša in kar bi ta tako imenovana minimalna plača poleg socialnega korektiva morala nositi s seboj. To je vendarle lahko tudi makroekonomski spodbujevalec, to je lahko podjetniški spodbujevalec produktivnosti in rasti. Samo k tebi še vrnem. Zdaj, minimalna plača se bolj usklajuje z rastjo cen, kot pa z gospodarsko rastjo. Zakaj se bolj ne usklajuje z gospodarsko rastjo, ki zadnje 3 leta, kot ste tudi sami rekli, znaša skoraj 3% letno, recimo? Ne? No, po naši ureditvi, ki imamo, po zakonski ureditvi, se minimalna plača vedno uskladi z rastjo cen, torej gre za to, da se ohranja neka realna vrednost minimalni plači, hkrati pa so določeni tudi drugi kriteriji, ki bi naj odražali gospodarsko uspešnost ali pa neuspešnost države. Ne. Gre za samo gospodarsko rast, gre za rast povprečne plače, gre za rast števila zaposlenih in sveda. Ja. Ob razmerah, ko se je produktivnost dvignila, ko pričakujemo, da bo tako tudi naprej, se nam zdi prav, da se poleg inflacije tokrat upoštevajo tudi drugi kriteriji. A bi se lahko minimalna plača po vaše recimo vsako leto dvignila za 3% v zadnjih nekaj letih, odkar imamo to rast in kot pravite, se obeta tudi za naprej? Poglejte, odvisno od samih gospodarskih razmer. Ko pogledamo trenutno situacijo, se nam zdi dvig nekje na ravni okoli 2% čisto spremljiv, kar je pa še bolj pomembno, pravno to, kar ste rekli. Ne? V preteklosti smo že imeli eno izkušnjo, ko se je minimalna plača v enkratnem znesku dvignila za več kot 23%. Ne? In seveda, to je takšnih sprememb si najmanj želimo, predvsem gospodarstvo in pa tudi ostale. Da pride do enkratnih sprememb povzročenih od zunaj, ki jih potem na koncu plača gospodarstvo, ker to je za njih šok. Ne? Tako da neka predvidljiva rast minimalne plače, ki bi bila utemeljena s temi makroekonomskimi razlogi, predvsem okay. Za rastjo produktivnosti. Mora država tu uvesti nek avtomatizem, tako da bi se minimalna plača tako rekel, samo prilagajala gospodarski rasti tudi? Nesporno, mnogo lažje bi bilo, ne, če bi imela pravzaprav nek algoritem, ne, zaradi tega, ker bi se politično razbremenila. Je pa res, ne, da je v preteklosti v tem algoritmu bil recimo inflacijski indeks. Ne. Mi smo bili v zadnjem obdobju recimo celo v deflacijskih procesih, ne, v Evropi, tudi v Sloveniji. Kar pomeni, v deflacijskem delu zdaj spet treba vedeti, kaj pravzaprav se v ozadju lahko te deflacije skriva, ampak v vsakem primeru bi bilo mnogo bolje, če bi imeli dobro premišljen avtomatizem, ki bi razbremenil politično vsakoletno razpravo, ki pa bi hkrati deloval dovolj robustno, da bi minimalna plača še enkrat poleg socialne vloge odigrala tudi seveda ekonomsko razvojno vlogo. Tudi to vlogo namreč ima.
Čeprav, ne, če pa na drugi strani, če imamo odgovorne deležnike, ki določajo to višino minimalne plače, pa verjetno ta ureditev, ki sedaj imamo, da se vsakokrat sproti pomenimo, kaj se dejansko dogaja in temu pravilno odzovemo, mogoče celo boljši sistem. Ampak seveda v idealnih razmerah, ko bi imeli odgovorne. Ja, ampak pri nas se jih hecam to, ne. Pri nas se v Sloveniji se ustvarja vtis, da so delodajalci tisti, ki bi pravzaprav morali določati minimalno plačo. Zdaj, delodajalci imajo, da so zmeri proti dvigu minimalno plačo, vedno navajajo iste šolske razloge, dvig prenese brezposelnost, zaposlovanje mladih, nekonkurenčnost gospodarstva, delo na črno, prekarizacijo in tako naprej. Kdo naj v Sloveniji določa minimalno plačo? Delodajalci ali država? Jaz mislim, da tukaj nesporno večina tudi evropskih ureditev je to, da je to v ingerenciji države. V takšni drugačni politični kulturi je, da seveda se vključuje tako nekatere socialne partnere ali pa kar vse socialne partnere. V vsakem primeru pa še enkrat, če želimo se politično na nek način razbremeniti, je dobro uvesti tukaj neka določena pravila. Jaz se strinjam s tem, ne, da je nek manevrski prostor tako imenovanega gibljivega dela lahko vedno v diskrecijski vlogi potem politike oziroma socialnih partnerjev vsako leto, ampak večina tega, se zdaj ne govorimo o tem, da ta ureditev ni seveda ustrezna, ampak v vsakem primeru, ko smo videli zdaj, zopet obremenjujoče in konec koncev ne daje tistega rezultata, za katero bi lahko danes stroka rekla v ozadju, to je recimo to, ali da bi bila politika zadovoljna, ali pa da bi na tretji strani seveda te dve nasprotni interesni skupini, delodajalci in sindikati, seveda lahko dosegle kompromis. Namreč tudi danes, pri vsem tem, kar vemo, je spet ena in druga stran na okopih, argumenti so običajno nestrokovne narave in tukaj se potem politizira, čas teče in to zagotovo ni dobro, niti z vidika, lahko bi rekli, celotnega družbenega dogovora, niti tega, kar pravzaprav plačni sistem lahko daje. Veliko je pa treba storiti čez rano, ne? Kak je davčni sistem, ki se ga temu prilagodi, etc. etc. Da, gospod Vastaj, zdaj, običajno eden izmed argumentov proti dvigu minimalne plače je, češ, da obstaja neka direktna povezava med dvigom minimalne plače in padcem zaposlenosti. A je to res? Zdaj, seveda, predvsej odvisno tudi v kakšnih gospodarskih razmerah smo. Ne? Mi v tem trenutku ne pričakujemo, da bi zaradi dviga minimalne plače, o katerem se govori pri teh številkah, prišlo do padca zaposlenosti. Na globalni ravni seveda pa lahko vedno najdemo podjetja, ki so nadpoprečno odvisna od te, oziroma ki imajo nadpoprečno velik del zaposlenih z minimalno plačo in ta podjetja bodo gotovo zaradi tega imela težave. Zdaj, če bodo odpuščala, verjetno ne, bodo pa verjetno manj zaposlovala. Ja, kaj pravi ekonomska fakulteta o povezavi med dvigom minimalne plače in padcem zaposlenosti? Jasno pa je, kaj pravi ekonomska stroka. To, kar se običajno sliši kot argument, je res v mikroekonomskih učbenikih, ampak mi imamo težave z mikro- in makroekonomskimi učbeniki zlasti v zadnjih 10 letih. To sodobne raziskave ne potrjujejo. Nobene resne korelacije, razen seveda v izjemnih primerih in seveda na posameznih področjih, ne, kar pa ni signifikantno v bistvu z vidika nekih analiz. In danes so pravzaprav vsi, ILO, OECD, Mednarodni denarni sklad, ne, tudi celo Evropska komisija, nekako pristali na to, da tu pravzaprav te korelacije ni in ta argumentacija, ki je običajno bila temeljna argumentacija pri zviševanju plač, preprosto ne drži, še zlasti ne minimalni. Kaj pravite vi na to, da ne drži? V bistvu govorimo iste stvari. Se govoriva iste. Ja. Tako, ne, na posameznih področjih je to možno, ampak gledajte, tam so pa faktori tudi najrazličnejši. Na makroekonomski ravni ne pričakujemo večjih sprememb, lahko pa vedno najdemo ta podjetja, ki bodo imela težave. Koliko bi se po vašem morala minimalna plača dvigniti, da bi bile posledice negativne za gospodarstvo? Glejte, zdaj pri minimalni... Leta 2010 smo imeli velik skok, ne? Takrat smo imeli popolnoma visok dvig. Stopili smo v... Koliko bi šli lahko v resnic zdaj? Vi ste rekli prej okrog 2%. Poglejte, mislim, da poleg tega... Dejte malo več, probajte. Ljudstvo čaka zunaj na razglasitev. Ko govorimo o tem socialnem elementu minimalne plače, ne smemo pozabiti tudi na ekonomski vidik minimalne plače. Ne? In tukaj se mi zdi smiselno, da uporabimo podobne sidre, kot jih uporabljamo pri poprečni plači oziroma pri plačah nasploh. Torej govorimo o neki rasti produktivnosti. Če se produktivnost poveča za približno 2%, potem dvig minimalne plače za 2%,
po našem mnenju ne bo imel teh škodljivih posledic za gospodarstvo, ki se pogosto omenja. Ok, 20 sekund imamo mi. To je popolnoma sicer neutralna, spravi ekonomsko korektno učbeniško razmišljanje, to je tako. Po drugi strani je pa seveda manevrski prostor, ne, ki pa je v ozadju in nekako tudi drugačna presoja, kaj pravzaprav plačni sistem tudi skozi minimalne plače lahko prinese še drugega kot pravzaprav zgolj tisto ravnovesje, tudi določeno pozitivno prerazdelitev, po mojem mnenju bi lahko vsaj podvojili pravzaprav ta odstotek, ki ga danes imamo in bili še vedno v varnem delu. Se pa strinjam s tem, da seveda 20% ali pa 25% zlasti v recesiji, kot se je to zgodilo takrat, je bil pa seveda popoln makroekonomski in politični položaj. Mislim, da se upam, da slišite navdušeno skandiranje z ulic ljudstvo, navdušena, najlepša hvala. Zdaj pa se bodo spovedali ustavni sodniki.